In bogol in hitro noter brsti, hitro, hitro, leti. Buf, bravo, evo gol. Ena nič za Katalino. Evo ga, Visočnik mafija, sjebe, slepo pozdravljeni. Mi smo danes spet nazaj v vlogu in spet nazaj pri igri. Danes se malo igramo, šla smo na Dom Planinka, na igrišče. Sme šla igrati nogomet, pa igrati si z kolesom. Tam pa imajo še plezala, tako da mogoče bomo šla pleza danes malo. To bomo videla, ker tisto je malo bolj nevarne sorte, zdaj pa Ata je malo bolj nerodni človek, tako da se zna zgodi, da padem dol. Da, ampak mogoče bom vseeno probal, tako da ostanite z nami, da vidimo, kaj se bo zgodilo. Najkrat smo na igrišču, ful je lepo vreme, smo na Hočkem Pohorju. Če vidite, kje je to, evo, da vam malo pokažem okolico. Tu je ful redko, da se pripelje avto, tako da evo, avto se pripelje, neki džip, zgleda na stari dobri Pohorc. Mogoče se bo postavil, povejo kaj za kamerom, ako čitam se ne bo tokrat. Ja, tako da zdaj še Pohorje je dokaj prazno, ker se še ne začela sezona, niso še počitnice. Tako da lahko malo uživamo to. Ker pol, ko se začne počitnice, tukaj vse polno ljudi. Hojo sem tabori, tukaj imajo piknike, svašta se dogaja na igrišču. Drugače pa Dom Planinka bolj tudi dobi šolarje gor po leti, ko so počitnice, ko so dva meseca počitnic. Te prijejo pa fajno odmorijo, ne, te tukaj njihamo, ne, tako da takrat pa je tukaj moje, oziroma naj, da se lahko igramo, je tako, Katalinče? Kak je tukaj gori? Vredo, ne, tu se lahko žogamo. Gremo zdaj igrati nogomet? Probamo, če ti pa imaš tako šutko. Evo, oba, in gol! To! Smagal si 3-letnega otroka. Frajarsko, bravo. Te pa bo zašla, pa bo ti Ati eno brano, dobro? Te bo zdaj ti vdala, Ati pa ti bo probal braniti, vredo? Idi hitro po žogo, laufaj. Tak, zdaj pa probaj Ati odati gol, da vidimo, če ti bo uspelo. In? Ja, skozi uhe, bravo, Katalina. Uhice si mi stisnila. Mogoče pa bi ti mogla nogomet trenirati. Kaj praviš? Rajši plavanje, ne? Ja. Dobro, gremo dalje. Ne. Ne, kaj pa? Ampak se švito mi se rada žogala. Ampak tu je, ne, tam so se ene vodi. Na oni gol? Ja, oni gol je. Gdje pa gremo? Evo, gremo še na oni gol, zdaj pa prišel še svit. To je nevidni prijatelj, ki ga ima oba zelo rada in se z njim tudi večkrat igrama. Tako da mogoče ga bote celo videli, enega vidijo, enega ne vidimo. Tako da ne vemo, odvisno iz kakega testa ste. Tako da zdaj čakamo na svita, če bo prišel, ne? Ja. Tu ob ograje moramo stati? Ja, najboljše, ne? Je že prišel. Je že prišel? Ki pa je? Aha, tam, evo ga. Mogoče ga jaz tudi vidim. Taki smešni je? Ja. Ajde, te pa je to, ja? Te pa mu daj žogice, da bo lahko igral. A ja, on že ima svojo žogo. Te pa mu moramo braniti, ne? Buf, kaj se mu branilo? Sam? Ja. Ne vidiš, kako Ata zna? Pa se še na Sofijo čakam. Še na Sofijo? Da pa bo te Sofija prišla. Sofija. Sofija! Aha, kje je? Tam dolje? Ja. Ajde, prije, Sofija. Če to, da Sofija dolgo robi? Sofije. Kaj? Sofija. Ja. Gremo jim nasproti? Ali bomo tu čakali? Ja, da pa gremo šutiti, Sofija. Sve pa gremo, ajde. Evo, tu pa je pot malo pohorskih poti do Zarje. Se vozima, gremo kupiti nekaj za pit. Mala deklica je žena, potem pa gremo se igrati dalje na tobogan. Bilo za še vedno na domu Zarja, ker jaz spoh nisem videl, da imajo tukaj tu igrala. Smo hoteli na dom Minaška Zinaška, pa imajo tukaj pa je videla naša Katalina.
To pa ona ne spregleda za nič. Pa da vidimo, kako je igrala se tu malo. O, ta boljša. Da vidimo, če to bogan. Evo, še to bogan imaš vse tu. Najprej gugalnica, ha? Še kaj probaj. Bravo, svetovno. Ja. Evo, mi dva smo ravno na poti do četretega tobogana, to pa je na domu Milaška, Zidoška ali nekako tako se reče, samo smo zdaj še po poti našla en ribnik, da je zaravno hojma, tukaj dol do njega, da vidimo, kako to zgleda. Bila je nadaleč kar lepa voda za vidjeti, pa še mislim, da so neke ribice noter, tako da ko prijema dol, vam pokaže, kako zgleda dalje. Tota voda je dobra, ne? Kiro, moš pokaži. Dana jagoda. Evo se že približujemo ribniku. Vidite, kako je lepo v neokrnjeni naravi. Sredi Pohorja. Wow, kako je lepo. Evo, poglede. Kaka lepa voda, kamera je nas sicer pravice naredi, zato ker je v živo dosti lepše zagledati. Notri so tudi ribice male, ne vem, če jih vidite. Vidiš ribice? Wow, tu notri bi se zihar dalo kopan. Skratka, ful je lepo. Vidite, takke male ribice so. Ja, se je vod odporn, veš. Evo, tu se bo mogoče malo lepše videlo. Tam lepi potoček. Nekako se mi zdi, da kamera ne naredi, da naredi krivico, v bistvu temu ribniku, ker tukaj skozi slabše, kot pa se to vidi na, kot pa se to vidi v živo. Res je lepo, ima notri ribice, ne vem, kaj so te za ene ribice. Verjetno so kakaj pastrvi, voda je kristalno čista, vidi se na podn. Dobesedno, najraje bi skočil tukaj noter, pa malo zaplaval v tem ribniku. In ne vem, če tudi poleti ne bom. Vprašal bom lastnika, ker ga poznam. To je lastnik Zarje, zgleda, da imajo to oni. To je ribnik sicer prvi življenje, vidim, danes pa ga naključno našla. Bom pa vprašal poleti, evo, če se lahko prijemo sem noter kopat, se se mi zdi voda kristalno čista. Da bi lahko pil, jo mislim, da. Sploh tisto, kaj teče tam ven, jo, da mora biti ta dobra voda za pit. Morate vedeti nekaj ljudi, da Pohorska voda je ena izmed najboljših vod na svetu, po mojem, jaz se najraje pijem. Sploh, ko je ledeno mrzla. Rada? Rada, to se voda pijem. Ja, je dobra, ne? Pohorska voda je najboljša, je res? Evo, vedete, da vam ne je lagala, mi dva. Osvidenje. Evo, tako pa je igrišče to na domu Milaška, Zilaška, zdaj smo mogli iti po te poti dol, od tukaj zgora. Tako, zdaj pa smo mi prispela na tobogan številka 3. Oziroma številka 2, številka 3, pa je tam dole. Enko pa smo videli na Zari. Evo, na kjerega greš prvo? Totega? Moram reči, da tudi tobogan, kaj bo zdaj videli, je kar nevaren, ko je bila malo mlajša, torej lansko leto, ko smo prišla sem, je skoraj ven padla tukaj na robo. Je tukaj skoraj ven padla in si je, hvala Bogu, rešil v zadnje sekunde. Zdaj pa mislim, da punca že malo noge bolijo, pa da... malo se bo šla gunga, potem se bo malo vsedla, spočila, pa pa gremo počasi domov. Narediti kosilo, pa lepo bo jaz, pa mogoče se malo vlešti. Oh.
Nekaj mi ni glih najbolj jasno, ne vem, kak je to zalutalo, sem na pohori, sam leti kaj imamo, ne. McDonald's, McDrive, pohori, oktober 2003. Seveda, zgleda se planirali narediti McDrive na pohori, to ne je bilo slavo, samo če bi se to zgodilo, bi zjehal jaz prvi vel za to. Tudi ne vem, kak je tudi to bogan sem zalutal. Če gori pa gledajte, ni glih McDonald's, znak je neki drugi čudni. So drugače pa, barve so take stare McDonald's, ne, da bi skoraj lahko bilo. Mogoče ga McDonald's starega, kaj ga več ni rabil, so ga bolj podarili, da so ga dali na pohorje. Tako da, evo, imamo na pohorju originalni McDonald's tobogan. Tobogan? Frajerski, ne? Ja. Iri še eno te bom posnel. Kaj? Iri še eno te bom posnel, kak priješ tu dol. Sem slišal, ni problem. Evo jo. Bravo. Dragi moji, gledajte kaj na pohorju, regrata. To smo zdaj na igrišču, pa imate, ja že tu jih je, ne vem koliko. Bog ne rada vam pokažem na travniku, koliko jih imamo, tak da zaposlim dva enega, pa dva študenta. Ko lahko prijeta na pohore, delat plače vrhunska, 3,50 € na uro, plus malca za malco dobite regrat, ob 12. uri dela se od 8. zjutraj do 8. zvečer, tako da ja, če je kjeri zainteresiran, me lahko pokliče, kontaktira preko sporočila, pa se zmenimo, prijete delat, imate tudi vključen prevoz na pohore in prevoz iz pohorja nazaj v mesto, oziroma ki vas pač preberemo. Evo na dva plezalca, vedete kako visoko smo prišla. Gremo še više? Ne. Najrajši. Smo že kar visoko, ne? Zdaj previdno dol. Evo, za kosilo lavno pripravljam pohorsko solato. To pa vsebuje koruzo, govedino, kumare, jajčko, grah, majonezo, jogurt in malo bučnega olja. Zdaj, zgleda kot neka francoska, samo ker je dodana govedina, ampak ker sem si jaz to zmislil, sem jo poimenoval pohorska solata. Seveda ima pa še par dodatkov, pa par začimb, ki vam jih trenutno še ne morem izdati, ker se še nisem odločal, kaj bom s to pohorsko solato naredil. Evo, pa nekem čudnem slučaju sem pristal v Lenartu na autotuningom z Matočom, mafijačom. Klasika. Klasika. Evo, mi dva gremo malo pogledati, da vidimo kako ima autotunanje. Da vidimo, če so kakve picice, icice. Pa tak malo ne porihtamo, evo zdaj vam vse pokazam, kak stopimo noter. Trinity Tuning Club Shop. Gremo skozi fut. Jaši pa se začne, to je prvi stiran avto. Zdaj pa da vidimo, če ima kako res raketo danes tukaj. Evo ga jabačka, ga golfa. Kaj lepi, ne? Oj, spod. Tudi pa je lepi, ne? Še stara, dobra felna. Oh.
vidi pivo, točno. Bravo, servis. Do toga moramo prijeti. Ага, тут у нас бенгерские. БСВ аутотюнинг не би бил прави без тега голфа данес тука, па гледайте га, даме господе. Зверина во својем наравнем околју. Стиста! Дай, хвала! Ево, така пахара, не? То ти ауди... Я ще взалим друга. Ева га дрона. Ево, ровно се вписуе зверина. Ева, височи мафија, ми два сме заклучно с тренирам. Ровно послушаме Марцел Паркера. Пичима га по Хюндад, му проти дово. Так да, мама ба, ше нека една новинца, че да има 10 лайков на тоти, на тоти влога га дам валес говори си. Мато купи нови авто, новега Хюнда, ки се му рече как? X30. Ева, то си ма набава. Така да упам да сте живали в данашнем влогу, за данес во влог заклучил, нема ще сите не се заклучил, вечер се шебо, мар си кај догадало, како те па видели во влогу 4, така да лепо се мете, ради се мете, живајте. Peace!